Nekaj vas je že razrešilo moje namige in ste prišli do konca poletne pustolovščine ter do lepih nagrad. Ostali pa imate za razreševanje namigov časa še do konca avgusta. Kam vse sem pa poskril namige? Lahko vam namignem, da se nahaja v javnih ustanovah in dveh lokalih v mestnem jedru Kranja. Prvi namig, da boste lahko začeli z iskanjem, pa je: odpravite se v dnevno sobo mesta, tja, kjer modri pes prebiva. Če vam kateri od namigov povzroča preglavice, me kar pocukajte za rokav in vam bom priskočil na pomoč. Držim pesti, da pridete do lepih nagrad!